Pozdravljeni. Kaj je novega in kaj starega v tem svetu? Kaj je novega in kaj starega v tebi, meni in skupnem domu planet Zemlja? Kakšna vprašanja si zastavljamo in kakšne odgovore dajemo? Vabim vas k soočenju te vrste z temeljnimi izzivi, kako naprej, nam dnevno trka na vrata življenje. Delitev ugotovitev in izkušenj je danes odločilni tok, ki nas vodi naprej. Z novim video prispevkom bi rad podelil in z vami skupaj spodbujal sintezo spoznanj. Javljam se svojim poročanjem stanja v okolju. Geomantija služi za globljo analizo iz duhovno-energijskih obravnav z razvijanjem nove paradigme celostnega mišljenja. Na tej osnovi razumemo svetle in temne plati okolja in nas samih, predvsem kako so medsebojno povezane, kje so dejansko prisotne anomalije, kako se zrcalijo na ravni ekološkega zdravja in kje so zapleti na vzročni ravni. Sporočila Zemlje nas spodbujajo k pogumnemu in kreativnemu pristopu, da smo lahko skupaj učinkoviti. Smo v obdobju, ki ima toliko neznank in nezavednih vplivov, da nas postavljajo v izzive o zaveščanju. Vkolikor se na vprašanja ne najde notranjih odgovorov, nastaja zapora zavesti. Zato je vodilo za napredovanje ponotranjenje in razvijanje načrtne spremembe osebno in skupaj. Napredovanje na duhovni poti pomeni globlje ozaveščati, vzdrževati primeren odnos do dogajanja in to tako, da preraščaš ranljivosti in pomagaš okolju, ko si dovolj ozemljen. Nehajmo si zatiskati oči. Nezavedno je taka nagnjenost, da tega ne bi niti več gledal. Toda predočen izziv se postavi v predal. S tem tli znotraj in zunaj spodbuja ponovitve drame. Pogled v oči realnosti je osnovni premik. Treba je trenirati. Naučiti se nove veščine spreminjanja. Statična drža je lahko usodna, ko govorimo o aktiviranju preobrazbe k novim priložnostim. Obtičiš v slepi ulici in čakaš. Nobeden te ne bo posebej opominjal, da se zmigaj. Razen, če si del skupnega podpornega okolja in mreže ozaveščanja, kar je nujni pogoj, da lahko gremo skozi. Energijsko izgleda situacija kot zid, ki pa ima na določenem delu odprtino. Potrebno jo je najti in iti skozi. Skupaj najti je prava možnost, ta odprtina je pri tleh, ko se prizemlimo. Kot nas dogajanje znova in znova uči, smo v večplastni zgodbi, kateri sploh ni še videti konca. Toda bo. Da se pa ne ponavlja znani scenarij, je potrebna kritična masa zavesti v okolju, kjer živimo in seveda povsod po svetu. Imamo na voljo nove priložnosti, katere velja uporabljati z skupno spremembo. Takoj, ko se jih zanika za pretirano dramo, si že del zidu. Zato je odnos do predočenega stanja osnova. Biti odprti za spremembe. Nahajamo se v razburljivem obdobju, kjer se potisneno in prikrito hoče pokazati ven. Če svoje bistvo ima nastavljeno masko, tega se hoče znebiti in pokazati svoj obraz. Ko pogledamo sebe znotraj, smo na istem vprašanju. Kdo sem in kdo nisem? Kakšna je moja maska in kakšen sem brez maske kolektivnega pokrivala? Kačja sila preobrazbe Zemlje nam pomaga se osvoboditi maske in videti eden drugega v naravnem stanju. Alarm vsesplošne
krize je pravzaprav priložnost za vstop v novo obdobje, kadar ga prepoznamo v svojem sporočilu znotraj in odluščimo zunanje etikete panike zmede, smo uglašeni. Za nove preboje je potrebno primerno podporno okolje, ki posamezniku omogoča sidranje na novo zavest. Napredovati v današnjih razmerah je enigma, ukolikor nasedemo na pasti, ki so nastavljene. Te imajo svoj pomen. Z jezo ali strahom se pasti krepijo. Potrebno jih je pogledati znotraj umirjeno. Potem po meri notranjega kompasa ugotavljamo, kakšna so nova merila preobrazbe. Eno med njimi je pogledati v oči proti sedem. Korona želi biti kot Coca-Cola, top blagovna znamka za množično omamo. Rabi propagando in uporabnike. Ali pa ne, rok trajanja je relativen. Trpljenje v sebi in pri bližnjemu lahko občutiš ali pa ne. Lahko ga je mimo ali potlačiš. Izziv danes je pogledati bolečini v oči in ne nadevati gor pokrivala idealističnih ali iluzionističnih predstav. Potem najde pot v preobrazbo. Bolezenski pojavi, ki smo jim priča danes, potrebujejo pozornost. Toliko je številnega dnevnega dogajanja, ki je mimo, da se zlahka spregleda pravi pomen bolezni. S tem se zapade na posplošene interpretacije, ki ne vzdržijo. Tako se lahko ujamemo v zanko imenovano iluzija. Prepoznati smisel bolezni je pot preobrazbe današnjega časa. Oteženo dihanje kot generalna simptomatika tega časa je osnovano na duhovni ravni. Procesi potrebujejo sprostitev iz zavašenosti zastojev. Ko tako gledaš na zaplete, postopoma prepoznavaš vzroke in posledice eno za drugo v skupnem mozaiku. Splošne težave z šmrcanjem so zato, ker si slehernik ne upa dati ven, kar ga muči. Naša skupna naloga je ozaveščati tisto, kar lahko preprosto naredimo pri prepoznavanju preprostih vzvodov za vzroke. Past na duhovni poti pomeni, da se učiš pogledati na zanemarjanje svoje in skupne naloge. Potem, ko padeš, se na ta način spet pobereš in na podlagi izkušnje greš naprej. Problem je odstopiti iz poti, s tem stagniraš biti v toku. Ostaneš na mestu. Bolje, da se dogaja, kot da se ne dogaja nič. Agresivnost, ki je značilna v aktualnih razmerah, se pojavlja tudi takrat, ko nočeš dopuščati drugačnost. Zaustavljaš razvoj z vso silo. Pritiskaš, da ne pride ven druge vrste kvaliteta, ki je ne sprejemaš. Potem pa udari kontrasila, vrne se nazaj na naslov povzročitelja. Toda ta čas je lahko dolg. Zato velja delati na ozaveščanju, da se tok vrne že prej, v fazi, ko se zagledaš pravočasno v ogledalo. Patriarhalno nasilje v glavah moške superiornosti povzroča ubijanje vrednot humanizma in solidarnosti. Moška moč se razume kot vse splošna, prevlada v sistemu in politiki. Čas spremen, ki si ga vsi tako želimo, bo pokazal nosilno vrednost ženskih kvalitet horizontalne povezovalnosti. Vertikala moške arogance je zlorabljena. Potrebujemo molitev in priklon k svetosti življenja. Mača kultura nas je privedla do obsega
zasedenosti z izgledom nastopaštva. Pozablja se, da to vodi v mlajše generacije k medsebojnemu rivalstvu, biti agresiven. Kako veliko dela nas čaka v vzgoji in preuzgoji samega sebe, da se odrečemo usiljevanju sistemskih anomalij vase. Še ena značilnost moške norosti današnje družbene bolezni je kot pritisk. To je vedenje, da imaš zmeraj prav. Patriarhalni princip je tako močno zasidran, da ciklom narave ne dopusti pretoka. Zrcali se v odnosih in svetovni politiki. Za vse ima vladar sveta zmeraj prav. Ne vidi pa, da je gol pred očmi življenja. Vsi, ki razmišljamo, kaj se je vendar zgodilo v Sloveniji, da je pod takim nadzorom, lahko pravimo preprosto vajo v pomoč pri zavedanju. Zaznava pomaga pri prepoznavanju nezavednega ozadja, ki igra vlogo vplivanja kolektivno. Uživimo se v lik velikega vodje in vladajoče trdnjave, dovolimo, da se pokaže podoba, ki odraža energijski karakter. V takih meditacijah lahko sodelujemo pri spremljanju tistega, kar očem ni vidno. Protesti so potisnjeni v prevlado negativne interpretacije in nadzor na njihovo ekspanzijo. Dejansko odražajo podzavest družbene situacije, vse, kar se skriva, hoče pokazati svoj izraz navzven. V zgodovini poznamo številne podobne primere, kako se utiša poskuse preobratov. Da se ne bi zgodovina ponavljala, je izziv soočenja z karmo naroda in dežele. Prav tako stanja duha, drame, civilizacije. Pasti političnega dogajanja nas lahko odvrnejo od zavedanja globlih procesov okolja in družbe. Vaditi velja zaznavanje vibracije, hrane, prostora, sistema in sporočil, ki se dnevno lansirajo. V geomantiji temeljimo na prepoznavanju realnosti z energijskim spremljanjem biopolja okolja. Tovarištvo pri skupnem reševanju aktualnega pritiska bo pokazalo, kako si lahko bolje pomagamo. Presenečenja se bodo odvijala ena za drugo. Čas je zastopiti iz cone udobja in se angažirati za preživetje skupnosti. Vsak v skladu z svojo vestjo. Prebujanje preobrazbe je prisotno. Potrebno je deliti verodostojne informacije o dogodkih, ki se odvijajo, tako se spodbujamo in spremljamo stanje premikov na skupnem imenovalcu kritične mase. Proces je še globoko v vrenju. Preboji v nove preobrate iščejo načine za odmik od protisil. Prav zdaj se velja izkazati pri preobrazbi. Delovanje z figo v žepu ali zatiskanje oči nič ne šteje. Imamo veliko priložnost za prinesti med ljudi in v medsebojno okolje nove pristope za ta čas. Vedno več se jih preprosto iz srčne želje udeležuje v humanitarnih, podpornih in sonaravnih aktivnosti. Prav to je klic tega obdobja. Univerzalni vzorec planetarne mreže zavesti je navzoč kot kritična masa gibanja za preobrazbo. Prisotna v pobudah ekologije, opozarjanja na nov svetovni red, ozaveščanja o novi resničnosti in inicijativah za odpravljanje zdravstvene krize. Kakšna je verjetnost, da te napade korona? Zelo velika, če želiš biti del statistike obstoječega delovanja nastavljene drame.
Vprašanje je bolje zastaviti, kaj sploh je to korona, kdo je napaden in kdo ogrožen. S tem naredimo veliko pri definiranju prav vloge virusa na Zemlji. Tiste, ki oblazi korona, je to z namenom videti, kaj ti prinaša. Če napada, jo de razorožiti, morda je povse skupaj v tvoji glavi. Tako sporoča inteligenca narave, ki nas gleda iz drugega zornega kota, korona zorni kot je opačen. Naša naloga je razširiti sliko zavedanja in predvsem spreminjati način življenja k naravnemu. Zbolevanje za korono je bilo napovedano. Nujno se velja vprašati, kaj prispevam k aktualni drami in kako se od tega odlepi. Ko pride do vročine vzorcev, ji velja odpustiti. Brez resetiranja starega ne gre. Tako potem vročina napetosti opušča in vrenje preobrazbe najde svoje mesto. Pustimo neumnostim, da se pokažejo. Pustimo nevarnostim, da se razkrijejo. Pustimo iluzijam, da odidejo. Potem si dovolimo končno, da zadihamo svež zrak in rečemo dobar dan. Vadba šole duhovnega razvoja je preprosta. Globlje modrosti so na teh temeljih. Kam gremo pravzaprav na poti preobrazbe? Predvsem v prizemljitev v novo paradigmo in način življenja z naravo in zemljo. Ti temelji so na ravni civilizacije tako odločilni, da brez njih nima smisla govoriti o zdravju. Sporočilo tega časa se ozemlji z doživeti v prostoru in prepoznavanjem govorice zemlje. Smo v času in prostoru z simboliko kačje sile. Ta na nas lahko deluje kot strup, če percepiramo v prestrašenosti umetne forme moderne odtujitve od narave. V resnici je ta kača zdravilo. Povezovanje geomatičnih aktivnosti in izobraževanj je odzivanje na potrebe okolja in naše naravnanosti učiti se spajati z naravo. Zmeri se pokažejo pravi rezultati takrat, ko se prebuja glas duše v skupnosti. Kaj vse vpliva na naše zdravje? Korona je preusmerila pozornost v ekstreme in nerealne predstave z obrambnimi mehanizmi odzemljenosti. Spet se vračamo na temeljno vprašanje. Kakšni so ključni dejavniki, ki določajo zdravje? Med njimi je način življenja, prehrana, odnosi, delo in dom. V povprečju je vpliv prostora bivanja 1/3 nosilne energije zdravja. Ali celo več. V primerih, ki so bolj izpostavljeni interakcijam okolja. Bivalni prostori, stanovanja in stavbe modernega načina življenja so taka kot moderna prehrana. Veliko kiča v primankljaju notranjih sestavin dobrega energijskega stanja. Skrb za zdrav dom in zdravo prehrano je še zmeraj temelj. Poslovni prostori so danes podvrženi interakcijam zunanjega okolja izrazito izpostavljeno kot novi izzivi časa in prostora. Kljubovalnost zunanjim pritiskom ni bistveno merilo. Podjetje je kot človek organizem za svojimi potrebami, za dobro počutje in identiteto. Geomatijski izziv in naloga je tudi stanje na mejah. Energijska situacija na meji med Slovenijo in Hrvaško je drugačna kot z Italijo, Avstrijo in Madžarsko. Vsaka ima svoje specifike.
Kar se pa zaznava kot očitno mešanje, je evropski problem globalne motnje. Ta je prisotna povsod po evropskem prostoru kot kompulzivna napetost, ki je senčna plat povezovalnosti. Koliko dejansko naredimo za ekološke spremembe v našem okolju? Kaj lahko vsak prispeva? Kaj lahko skupaj? Vprašanja sprašujejo za odgovore. Ko odgovorimo, odgovornost prizemljimo. Vabilo za nove premike imamo pravzaprav vsak dan. Biti pozoren na ta znamenja je pogumno. Kako se spreminja frekvenca Zemlje, raziskujemo z številnimi pristopi. Delo opazovanja kaže indikatorje preobrazbe na dolgi rok in aktualno v tem času. Vsekakor smo v prehajanju v vibracije subtilnega geomagnetizma, ki nam pomaga vključevati duhovno zavest Zemlje veliko bolj neposredno. Skrite želje so velik motivator za spremembe. Borba z problemi je lahko zavajujoča, ukolikor se tema ne kombinira z svetlobo. Najbolj preprost recept za večanje motivacije je spodbujanje svoje globlje radosti in stanja naravnosti. Skupaj z naravo, ki nas povratno spodbuja nazaj k viru. Moderni trendi mečejo mladino za računalnike, tako kot nas. Kako torej biti zgled mladostniku, da ne prestopamo praga, ki nastopa že pod odvisnost od tehnologije? Zdrava kmečka pamet se spet oglaša. Težišče je potrebno ojačati z naravnim in kreativnim. Brez ustreznega treniranja, usposabljanja in znanja je zelo zapleteno izvajati premike v teh razmerah. Tudi take zablode velja odpravljati pri prevzemanju poguma za te čase. So del naivnih prepričanj, ki niso ozemljena. Junaštvo današnjega dogajanja je potrebno osredinjati v skupno podporno okolje. Vadba za Zemljo fokusira pozornost na vir življenja. Vse se potem odvija bolj sproščeno. Neumnosti korona, dnevne politike, drame in zablod se tako opuščajo iz naše zavesti. Raziskovanje Zemlje je odkrivanje naše temeljne življenjske energije. Novi doživljajski programi turizma varujejo okolje in spodbujajo poglobljeno doživljanje vitalnih počel pokrajine. Vaje samozdravljanja, prizemljevanja in branje govorice prostora vadimo skupaj. Kakšno zdravilo se ne uporablja v tem času? To je sonaravni turizem z poglobljenimi doživetji. Zemlja nam daje podporo za priti v stik z preobrazbo. Preprosto sprejeti priložnosti za prizemljitev naj bo vodilo. Naravna frekvenca je temeljni kriterij, da smo na pravi poti. Slediti kači Zemlje je geomantijsko vodilo. Po prostoru se premika po geomantijskih poteh, starih romarskih križišči in svetih krajih. V okolju se jo množica nezavedno boji, ker lahko piči za strupom. Osvobajanje od splošnih strahov je osnova. Stik z Zemljo nas bo ozdravil. Ko prepoznaš simbol v naravi, je kot da bi zadel na loto. Vrednost in bogatstvo se pričenja postavljati danes na glavo. V krizi vrednot iščemo notranji kapital sreče. Ta je na voljo tistim, ki ne hlepijo po prevladi nad drugimi, preprosto je.
humanizma je osnovan na etičnem odnosu do narave, spoštovanju izročila prednikov in upoštevanju prostora kot živ organizem. Etika in ekologija se navezujeta na energijo. Razvijamo novo kulturo do zemlje. Koliko želj je uresničenih, ko si dovolimo, da se zgodi? Skupaj z molitvijo. Molitev v pokrajini se zlije s pesmijo prostora, ki igra vseh nas. Hvala za vašo pozornost. Vabim vas k novim aktivnostim geomantije v mreženju, ozaveščanju, meditacijam in aktivnostim v lokalni skupnosti. Veseli bomo vaših pobud in predlogov za razvijanje nove mreže soustvarjanja.